Pozdrav, legende moje, čau, kako ste, aleluja, Allah, kvakbar. Danes ne bo vlog in je to moja soba. Ja, danes vam pokazujem mojo sobo. No, to je pralni to je klima. In ja, ful dobra klima, piha kot navadna klima. Bila je v akciji v Mercator Tehniko, pa mislim, glej ta klima, ha. Pa sem jo pol pač spizdo in je to to. Zadaj za klimo pa jaz kakam, tako da ja, fajn se skrijem in pol kakam. Tole pa je ventilator. Piha, bil je tudi v akciji, pa sem mislil, ma daj bom še to pol spizdo. Najbolj mi pa je všeč, ko prdnem pa to po cel sobi laufa. No, to pa je mašina, kaže to. Ma pralni stroj, reč mu ajde da tudi. No, zdaj pa folk bom pokazal, kako jaz delam salte. Uje, bote, madonca, gledaj za to. Očira! Upizd. Lejte, dosti me sprašuje, zakaj igram sam sinom. Ja, zelo fajn je igrati s sinom, ne. Ker je me, jaz njega kerjem, pa sam boti so, tako da zelo fajn je igra. Oči, a nisi rekel, če ne bom s tabo igral, boš me spet v omaro zaprl? O, pa... Mogo si povedal, ha? Zdaj sem pri, sem, ajde, no. Jo, zdravo. Glavno, to je Tine. Danes sva v stanovanju sama. Čist sama. In lahko delamo dobesedno, kar hočema. Lahko se čohama, lahko se šlatamo, glavno vse, kar hočema. Ha, haj, kujsa. Kaj? Ha, haj, kujsa. Jebi me. Ja, okej. Jo, čau folk, danes sem jaz tu, Not Alex, z vami, zdravo legende, kako ste? Danes bom jaz vaš učitelj biologije. No, danes bomo mi se pogovarjali o razmnoževanju človeka. Torej, da samec napade samico, mora jo prvo osvojiti. Prvo jo mora tako fajn tisto, da je pri sem prosic. In pol samo gre v akcijo. Pun gas, samo šute, zdaj bom vam to pokazal praktično. Levo, desno, pol samo začne ne spusti, tak ja, levo, tak pol raztrgaš jo, tak. No, sedaj še pa za dekleta razložim. Vi tudi ne smete stati na miru, vi morate tudi iti pun gas. Predstavljajte si, da je ta mikrofon, se ve kaj, pol pa samo, hop, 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 ne stati na miru, hop, hop, hopa, hop, hop, hop. No, to je to za današnjo uro. Domača naloga je pa, da praktično izvajate to nalogo. Čau. Zdravo, dame in gospodje. Dosti me sprašujete, zakaj jaz žalim druge youtuberje. Enostavno, zato ker so mene nekoč žalili v otroštvu in zdaj jaz vračam nazaj. Evo. Okej, čau, folk, tudi ste šlo, bo, da, što na današnjem videu bom znanč. Skoliko vam postavljam jedan video zanimljiv in upam da bom to, i sve, huh. Živo dame in gospodje, ker mislim, da še edino vi mene gledate. No, dobil sem sporočilo od fena, kako postati popularen. Enostavno, čist preprosto, poslušajte to zdaj edino pravilo. Sam moreš mi donirati. In je to to, pa ti jaz naredim reklamo in si popularen. Zdravo ljudje, jaz mislim, da vam midva zmaja zelo malo ogledov, zato rabimo v tem videu još. Maja, sem mislil, ne moje, ampak tvoje. No, plus 300 tisoč ogledov. Danes pa imam tako žalostno zgodbo, sploh ne morem, da se, sploh ne verjamem, da se je to zgodilo. Šel sem k svoji punci in tisto rečem, draga, čas je, veš. Vržem jaz ven svojo kačo in samo vidiš njo. Samo pol vidiš. In veta, od časa je strašila, ker je urjaški. What the fuck, če ni v reji, če je mali, pa ni v reji, če je veliki, jaz ne razumem. In danes vam bom povedal, kaj se je zgodilo v resnici. Čist preprosta zgodba je. Sine, jes! Ja, mami, čakaj, samo malo. Da prisim. Pa čakaj, no, sem rekel, samo malo, živčen sem, Fortnite igram. Prijes. Pa jo, zdaj, čakajte, samo malo, mamika me kliče, samo takoj, like stisnite, pridem takoj. Samo malo, samo malo. Ja, kaj je? Ti, nehaj igrat to ti Fortnite, če ti bom jaz pokazal, da je Fruitnight, smrkavec, mali, če je jes pomeni, takoj. No, kot ste pravilno razumeli, ni bil fight z bodybuilderom, ampak dansko me je mama pretepla, tak da je, ja. Ujoj, že snemam! Nekaj sem iskal pod mizo in je vse doli mokro, ampak veta od česa? Spermiči. Dan, jaz sem Rok Sobel in danes gledamo real ali fake, no torej... ne vem, meni se zdi, da je desna fake, ker je tak lepa in gladka.
Leva pa vidite, da je... Leva pa je tak tisto naravna zgleda, ja. Ampak ne vem kak, ne vem zdaj točno. To je zdaj težko, ja. Ampak vseeno, jaz bi vse štire samo naenkrat...